Še tretjič letos smo uspeli premagati Koper, še drugič smo v Fazaneriji videli pravi triler, ki se je končal v našo korist. Na tak način smo uspeli povezati tri zaporedne zmage. Da smo povezali tri zmage, pa seveda zelo dobro, iz preprostega razloga, ker nabiramo točke, osvajamo točke. Želimo si, tako smo rekli, potihe Evropo in to je tista pot, katero trebamo držati. Prvi polčas ni bil najboljši, v drugem smo izgledali precej bolje. Kaj se je spremenilo? Predvsem je bila ena postavitev, ki smo se želeli malo drugačna, nismo je oddelali dobro ali pa bom rekel tak, premalo časa je bilo za uigravanje zaradi izpada igralcev, ki so v teh pozicijah. Po drugi strani smo potem hitro reagirali v sredini, plus, mora zavedati, izredno vetrovno vreme, izredno suho igrišče, pomeni niti segrevanja, ni zdržalo, je bilo igrišče suho, kar pa to ekipi Kopra odgovarja. Ekipa Kopra ne mara tempa, ekipa Kopra ima druge kvalitete zaradi svojih karakteristik in tukaj so bili danes ekstra nevarni. Trener je imel pri včerajšnjih menjavah srečno roko, saj sta za zmago zadela oba rezervista, Tomi Horvat in Staniša Mandić. Jaz sem že večkrat rekel, že ko se tile igralci naši niso poškodovali, da imamo ogromno širino. Pomeni, nijemo samo kvantitetno, bo tudi kvalitetno širino in lahko spremenimo popolno DNK ekipe iz tekme v tekmo ali pa celo v sami tekmi. Tako je bila tudi današnja tekma tista, katero smo popolnoma spremenili zapis DNK prvega polčasa v drugem polčasu in potem prelomili tekmo seveda, moramo biti pošteni tudi z izjemnima dvema zadetkoma, v našo korist. Zadetek proti Kopru je bil za Mandića pravi obliž na rane za vse, kar se je dogajalo v preteklih mesecih. Pa znači mi dosta, jako mi znači da sam uopšte nastupio danas, bio sam odsutan 9 mjeseci zbog povrede, pa sam dobio crveni karton još 3 utakmice, tako da što te ne ubije to te ojača, tako da imam svoje ja, znam ko sam i šta sam i uvek radim naporno, uvek gledam unapred i mislim da je to sve zaslužno za danas. Drugič zapored smo zaostanek na koncu spremenili v zmago in s tem pokazali pravi karakter. Predvsem je to, da ta zaostanek je bil zelo, zelo vedno je neprimeren trenutek, ampak 2 minuti do konca dobiti na takšen način na druge žoge, ko smo bili v zadnjih tekmah zelo, zelo dobri, na takšen način dobiti zadetek ni bilo prijetno in najbolj pomembno je bilo, da smo psihološki ostali stabilni, da smo se dogovorili predvsem v taktičnih zadevah, kako in kaj pride do zadeve in potem seveda z rošadami prišli do teh res prigaranih 3 točk. Počitka ne bo veliko, v soboto v Fazanerijo prihaja Bravo.